Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. S pogledom med zvezdami, z nogami globoko v dreku. Premier Šarec na Facebooku deli z nami modre misli na modri podlagi. Takole pa to izgleda v praksi. Alenka Bratušek je to nalogo poverila meni, vendar se ne morem strinjati z njenim mnenjem, da je bila Mlinarjeva moja kandidatka. Formalno kandidature za ministra res vlaga predsednik vlade, a če bi šlo za moj predlog, bi se odločil za kakšnega tehnokrata, tako kot sem se pri finančnem in zdravstvenem ministru. Ker mesto ministra za kohezijo pripada SAP, je bila Mlinarjeva predvsem kandidatka te stranke, zagotovo pa smo se vsi trudili, da je dobila dovolj glasov. Po njeni izvolitvi se bodo sicer vsi trkali po prsih, vendar je dejstvo, da je bila LMŠ pri nabiranju glasov zelo aktivna, pri eni od koalicijskih partneric pa ne moremo več računati na vse glasove in ob tem bi se veljalo zamisliti. Nabiramo, nabirate, nabirajo. Vi pa gledate 70. oddajo tretje sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali operacija Erjavec. Vse v zakulisju vstopa dr. Aleksandre Pivec v visoko politiko. Aleksandra Pivec je poslala Karla Erjavca na politično smetišče. Kaj prinaša v politični prostor in s čigavo pomočjo, nam bosta povedala naša stalna komentatorja Marko Pavlišič in Miran Videtič. Dobrodošla. Zdravo. Dobro večera. Marko, s čim je po tvoje dr. Aleksandra Pivec začarala medijsko sceno v Sloveniji, da so jo pripravljeni oprostiti praktično vse? Vse je vprašanje, če ona tukaj kaj veliko odigrala. Če ona čara, misliš, da nekdo drug čara? Ma, lej, Desus potrebuje predsednika, dejstvo je, da po 15 letih se je verjetno večina že naveličala Karla Erjavca, ne? Tako njegovi kolegi v vladi, kot tudi verjetno člani Desusa, tudi člani kongresa Desusa, ne? Tudi mediji, ne? Tako da morda je samo prišel čas za nek nov obraz. Tukaj se je pokazala ona, vsekakor vlada verjetno, oziroma Šarec, pa tudi Črnc odsploskata temu, da je pač Karel odšel, ker bo ta imela sedaj precej lažje življenje, tako da se je seštelo 1+1 in ona je pač postala predsednica. Ne? Okay. Nedolžna, ne kriva. Ne? Okay. Miran, kaj ti praviš? V bistvu, jaz sem razmišljal, pravi bi bil mogoče vojaški žargon, ne? To je bil preventivni napad ali aktivna obramba ali kako se temu reče. S Karlom Erjavcem nikoli ni bilo prav ugodno v koaliciji in na končni fazi verjetno kdorkoli bi ta moment kandidiral proti Karlu Erjavcu, bi dobil precej široko podporo. Bom rekel, nad radarjem in pod radarjem. Ne? Ampak zakaj so zbrali po tvojem mnenju lih Aleksandru Pivec? Ker če bi lahko kogarkoli, bi verjetno lahko tudi koga, ki nima taga nahrbnika, ne vem, ne? Kar ima ona. Zdaj, damo je treba gledati v luči ambicij, v luči nekih zadev, ki olajšajo recimo da koalicijskim partnerjem ali pa nekomu, ki stoji za njo, ne, vodenje dotične. Težko ocenjujem, zakaj ravno ona, ampak meni predvsem ta njena ambicija postati nekaj in pa na drugi strani obremenjena z recimo temu za začetek afero, daje vedeti, da sama v to zgodbo ni šla. No, ampak lej, tudi Aleksandra, ne, ima eno tudi zelo lepo lastnost, ne, to, da ima ona za sabo to afero, ne, pokazala je tako, da ima rada denar, da je za ta denar pripravljena relativno malo delati, če se le da nič, kriva itak ni nič, ne, in s tem v bistvu je tudi predsednik vlade Šarec drži na nek način na nitki, ne. In zdaj bo ona toliko bolj poslušna zaradi tega, ker bo vedno nad njo visel ta Demoklejev meč, ne, kdaj bo pač on enostavno to potegnil iz predala in rekel, lej, oprostite, v naši vladi vladajo drugačni standardi, zato moraš pač iti, ne. Yeah. In zato bo ona veselo poslušna, z njo pa tudi se trudi vsi poslanci Desusa, čeprav vsaj en tam zgleda razmišlja svojo glavo. Sem tle en moment, ne, mi ne računamo, torej, ne, nismo še ukalkulirali zgodbe, da Karel Erjavc je, ne glede na to, kakšen je bil in kdo je, dosti uspešno vsakič prepričal ali pa zmanipuliral določeno število upokojencev, da je prišel v parlament, vedno se je izpostavil kot neka, bom rekel,
neka prevaga na tehnici, vedno je bil v vladi. In skratka, pri misliš, njej pa... Misliš, da Pivčeva nima tega kapaciteta? To še ne vemo, ne? Ne vemo to... pravzaprav, ali je kader, ki je sposoben ohranjati volilni rezultat Desusa ali ne. Ne? Ker je, ta zgodba bo lahko izpeta na novih volitvah. Davč, recimo, jaz mislim osebno, da je Davč paralelna že zdaj. Jaz bi že zdaj na tem mestu čestito. Ne? Če pogledamo sam te njene noge na 15 cm štiklih, ne smeta pozabiti, da je ženska še kaj, 3 tedne nazaj, bila na smrt bolna z neko hernijo, ja, samo diagnosticirala si je hude težave s hrbtenico, bila je uradno na bolniški, govorila je potem še o nekih tumorjih, ne? Vse to je zdaj čudežno zginilo, čudežno je ozdravela, zmagala je na kongresu Desusa, veselo skače okoli v teh visokih petah. Zakaj po vajenem mnenju? Jaz razumem, zakaj Šarcu to ustreza, tu se z vama absolutno strinjam. Ampak zakaj recimo pač cel ta mainstream mediji in vsi ostali pač pristajajo na to igro, da je zdaj Aleksandra Pivec zveličavna? Ne? Mogoče je Šarc rabi, ampak jo tudi ostali rabijo? No, sej, Aljuš, ne? Ja. Prej smo že ugotovili, ne? V 15 letih vladavine Rjavca, jaz ne vem, ne poznam... Torej, ne poznam človeka ali pa organizacije ali pa, ne vem, koalicijski partneri, javnost, ki bi imela pozitivno mnenje o Karlu Erjavcu. Ne? In tudi v končni fazi, Karl je bil afera na dveh nogah, ne? Spomnimo se od Patrika. Ja, se Aleksandra je pa tudi, s tem, da Karl je saj pač bil že tle 15 let ali kuk, ne, se ne vem, ne. Aleksandra pa šele prihaja. A ni tvegano, no? Vseeno, da imaš eno tako žensko, ki lahko v končni fazi teoretično lahko jutro odleti. Le, če no, policija, ampak Karlo mi nismo, Karlo je bil nepredvidljiv, ne? Za, ja. Pivčevo misliš, sem jaz prepričan, ne, seveda. Da bo obogljiva. Ja, moja ocena je, da glede na to, da bo verjetno furala pa gojila to svojo ambicijo še naprej, a ne, bo ja. Po moje oceni prilagodljiva dosti bolj, kot je bil to Karel. Lej, Karel je seveda neprevedljiv in tako nevaren, ne? Ampak še bolj nevarno je pa, da bi vlada padla. Ne? In tega si absolutno, očitno ne. Večinski mediji nekako ne želijo v tem trenutku, ja. Oziroma si še ne upajo verjeti, ker ne vejo, kdo bi pa potem ja. Prišel na novo in zato pa so podprli to opcijo, ki so imeli na voljo. Ne? Ampak se ne bojite vidva, mislim, bojite. No? Recimo, a ni možno, da če bi ta Aleksandra Pivec, ne, ki je očitno res daleč prerinila do zdaj, ne? Da ne bi pač to malo v glavo stopilo, pa bi zdaj rekla, čakajte malo, ne? Zdaj sem pa jaz predsednica Desusa, koalicijske stranke, mediji mi jejo iz roke, zdaj pa ne bom jaz tako plesala, kakor boš ti, Marjan, igral. Ni to opcija po vajenem mnenju. No. Mislim, da smo že to doživeli pri določenih politikih v Sloveniji, pa se je izkazalo za zelo kratkoročno, ne? Ja, sam veš, je tudi Alenki Bratušek je recimo malo glavo se skup stopilo, ne? Pa je šla Zorana Jankoviča izzivati na kongresu, recimo njej takrat ni ratalo, Aleksandri Pivec je pa celo ratalo premagati Rjavca in to prepričljivo, ne? A to pusti posledice, Alenka, ne? Alenka Bratušek nima nekih rezultatov, torej nima nekih javnomnenjskih ta moment meritev, ki bi jo kovale v zvezdo nad 10-15%, ja. Ne? Ja, se Pivčeva tudi ne, ima sam intervjuje, ne? Ampak se tudi ne obnaša za enkrat še kot Aj bilo to stoplo v glavo, ali ne, bomo v bistvu še videli. Jaz jo toliko ne poznam, da bi upal to soditi. Je pa, se pa komot lahko zgodi, seveda. Zdaj pa, če gremo pač od tega, pač, da je čudežno ozdravela, za kar je seveda iskreno čestitamo, ne? Če gremo na te njene druge probleme. Zdaj, če zelo na hitro probam povzeti, ne? Ženska je na črno, ne? To je pač KPK ugotovila, bomo videli tudi to odločbo KPK-ja, brez da bi to prijavila prejšnjemu šefu, ne? Se pravi ministru Žmavcu na Slovencih po svetu kot državna sekretarka, brez da bi to prijavila zdaj kot ministrica, delala na nekih evropskih projektih, po lastnih besedah čez vikend, ne? Nisem vedel do zdaj, da pač minister si sam čez teden, čez vikend nisi. Ne? Celo ne, zdaj, med tednom si bolan, čez ja, vikend celo nisi, zdaj ne? Je na bolniški, ne? Dela kao sam 4 ure, da ima več časa za te projekte, pokasirala 35 000 evrov, kar je polovica od tega, kar bi morala in pravi, da so pač jo na nek način prisilili, da je ta denar prišel na njen račun. Ministrstvo za gospodarstvo je ugotovilo, da ona ni upravila tega dela in celo ženska govori, da je nekdo ponaredil njen podpis. Ne? Hecno je pa to, da seveda ta denar je nakazovala njena prijateljica iz Ptuja, ne? Ex Klaudija Markeš, ex Štalcer, mislim, da zdaj Perger, težko sledim, ker je zamenjala več priimkov kot Karl Erjavec funkciji. Skratka, kaj je zdaj tu recimo pri teh ptujskih ženskah po vajenem mnenju, da rinejo in za razliko od Klaudije, ki je odletela že z dveh funkcij, Aleksandar Pivec je čedalj bolj trdno usedla.
Lej, bomo še videli, kam je bo to pripeljalo. Ja. Karel Erjavec je po porazu odstopil kot minister, jaz to razumem. Ne? Ja. Enostavno je težko sedeti v vladi skupaj z ljudmi, ki te probajo rušiti. Pa itak bi ga probali zamenjati. Ne? Tako, verjetno. Ne? Ampak ne razumem pa tega, recimo, kako bo ona zdaj lahko sedela v vladi skupaj z ministrom, ki hkrati ugotavlja, da pa ona krši, bo neko tako... pač da krši in da nelegalno pridobiva evropska sredstva. Tako da to, kako bo ta Anglija in kako se bo to, kako bo to funkcioniralo, si zelo težko predstavljam. Ne? Marko Aljuš, sej ni prva, ne, ki ima to vrstne probleme. Ne? Ja, tle, v tej vladi so značilno, da se imajo vsi radi. Ne, pa ne samo v tej vladi, tudi v preteklosti. V no, ampak posebej v tej vladi je pa jasno, enostavno, da se je Slovenija država, kjer je politični interes veliko močnejši od pravnih norm, ali pa moralnih norm, če že želite. Čak, politični ali zasebni interes? Ne, tudi politični. Ne? Če politično bo ona, je zasebno. Če bo ona na liniji, kakor se temu reče, je to politični interes. Ne? Tako da enostavno verjetno i tudi ta zadeva ne bo škodovala. Ne? Ne, malo hecno se mi vseeno zdi, ne, da pač eno je, da ker vseeno, ko je recimo prihajala Katarina Kresal takrat, ne, če potegnemo sporednico na čelo LDS-a, Virgo Intakta, igrala Karel, tako naprej, ne, razen tega, da pač bila partnerka od Mira Senice, nismo še istočasno vedeli za te probleme. Ne. Tle imamo pa Aleksandro, ki je v bistvu na funkciji, ne, sej dne, da bi odprej, kaj, na funkciji državne sekretarke in na funkciji ministrice osnovne neke norme krši, ne prijavlja stvari, KPK-jo in tako naprej. Ne. Skratka, vseeno se mi zdi, no, presenetljivo, da skako lahko to vse gre ampak kar mimo. Ne. Očitno 150 glasov na kongresu in pogovor s predsednikom vlade obriše še tako hud greh. Visoke pete mogoče tudi pomagajo. No, mene predvsem nekaj drugega tukaj skrbi. Sicer to bojo še volitve pokazale, ne? Ampak recimo, da je inštalirana za to, da postane nova, da ohranja to upokojensko volilno bazo in da postane nova kraljica upokojenskih src. Ne? A se bo tukaj zaletela fight v Alenko Bratušek, Miren? Ne. Tle bo fight, bo. Ne? Ja. Če mene vprašal za Alenko Bratušek, ki naj bi bila... Babi Raus, za upokojence. Nova kraljica to teh bo, src. To bo zagledati, verjetno. Ampak enostavno me preseneča to, da ljudje, to so volilci verjetno 60-ih, 70-ih let z nekimi moralnimi pogledi drugačnega ali pa drugega časa, ker je moja ocena vendarle, da je bilo vse bolj moralno, kot je danes, ne? Da bi šli še enkrat v to zgodbo, ne vem, enostavno si ne morem predstavljati. Kaj, bomo zadržali to v mislih, si bomo vzeli krajši premor, se vrnemo po oglasi gledalke, gledalci, ko nadaljujemo z debato, kaj prinaša in počigavi volje Aleksandra Pivec v slovenski politični prostor. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami so še vedno Marko Pavlišič in Miran Videtič. Pogovarjamo pa se o tem, kaj in počigavi volje prinesla Aleksandra Pivec v slovensko politiko. Marko, Miran, zdaj smo videli ta slavnostni prihod Aleksandre Pivec na prvič na sedež Desusa. Včeraj, zdaj, meni se ni zdel posebej slavnostno. Zakaj vidva recimo mislite, da se novinarjem mainstream medijom zdelo pomembno, da na Twitterju uvekovečijo ta njen prvi prihod na sedež Desusa? A mislite, da to kaže na to, da bojo še naprej poskušali graditi to famo Aleksandre Pivec, ki je na nek način kar napol že odrešenik? Ma, lej, s takim vidom je prav velike koristi v to smer niso naredili. Ne? Mm-hmm. Pač nič kaj predsedniško ni zgledal ta prihod. Ben Gardeč ga tepeha ni bilo. Ne? Bolj je zgledalo, kot da ne ve točno, kam je prišla, pa kaj je tam čaka. Ne? To zna držati, veš, ker je recimo, ko je ta kadrovska komisija Desusa ne, ocenjevala kandidate za predsednika, je dala njej pa še to tretjemu kandidatu mnenje s pridržkom in za njo so napisali, da jih skrbi, ker je bila funkcionarka stranke in se kot ministrica ni udeleževala vse organov, ker je bila zadržana. Ne?
Ma sej, po drugi strani je pa to realnost slovenske politike in teh strank. Ne, sej, v resnici na ljubo se na strankah, razen verjetno z izjemo ene ali dveh, ne dogaja kaj velik. Ne. Je pač to bolj v domeni predsednika oziroma so to bolj lokalni predsedniški klubi. Ne. Bomo pa videli, v bistvu, lej, kot zasluži si 100 dni miru na čelu Desusa, vmes bojo 3 javnomnenjske raziskave, takrat bo pa že se videlo, kam pa staco moli. Ne? Ja, dobro, no. Koliko bo Nikola zmero že vemo, a ne, Miran? Lej, Aljoš, ne, ta prihod, ta sam snemanje tega prihoda, to je že precej posiljena zadeva. Ne? Mislim, jaz verjamem, da je zanimivo, da je zanimivo, ali pa da je to uspeh mnogih in da so hoteli še to uvek povečati, kako nova predsednica prihaja na sedež stranke. Meni se to zdi totalno nepotrebno, celo več, zdi se mi bolj v smislu ali pa bolj v tistem stilu neke estrade, Kardashian šova. Tako da enostavno prav velike usluge iz tem niso naredili. Kaj recimo po vajnem mnenju odhod Karla Erjavca s čela Desusa pomen za vlado Marjana Šarca? Nekaj smo že v prvem delu oddaje o tem govorili. Verjetno si je zdaj Marjan vdahnul, ne? Se je tu barka stabilizirala, ali verjamete tem nekim stališčem, ki jih, mislim, da Pavle Gantar pa tudi Igor Pribac spuščata v javnost, da naj bi Aleksandra Pivec zaradi vpliva Tomaža Gantarja, bivšega ministra iz vrst Desusa, odjadrala zdaj od Šarca k Janši? Mislim, da ta moment je situacija nepredvidljiva, torej po moje oceni tako nepredvidljive situacije še nismo imeli. To je verjetno posledica tega, da Aleksandre Pivec niti ne poznamo najbolje. Ne? Tako da zaenkrat jaz mislim, da nekih velikih sprememb ne bo. Sam ocenjujem, da tudi znotraj Desusa poslanska skupina, razne enega poslanca, pozabil sem priimek, ki dejansko igra neko svojo igro mimo stranke in poslanskega kluba, pretresljivih zadev naj ne bi bilo. Zdaj govorim za kratek krok. Jaz mislim, da ta vlada Marjana Šarca, če gledamo koalicijske stranke, ima veliko več problema ali pa LMŠ ima veliko več problema v tej koaliciji z drugimi strankami, kot je to bilo v času ali pa v predsedovanju ali pa vodenju Desusa z Karlom Erjavcem. Karl Erjavc je bil prilično miren in kot minister in kot koalicijski pogajalec vse te mesece. Jaz bi celo rekel, da je bil najbolj zanesljiv partner LMŠ-ja in predsednika vlade Marjana Šarca. Tako da ne verjamem, da bo Pivčeva v štartu. Ja. Zakaj si je po tvoje, Miran, potem Marjan Šarc prizadevil, da Karl Erjavc gre? Ne, sicer sem rekel v začetku oddaje. Ne. Jaz mislim, da ne samo on, ne, ampak verjetno večina slovenskih strank. Ne. To je bil nek preventivni napad, ne, ker Karl Erjavc je enostavno nepredvidljiv v taki meri, da si ga bodimo pošteni intimno, nihče, ali pa niti ne povejo na glas, nihče ne želi v koaliciji. Marko, ti si bil v parlamentu, zdaj Franc Jurša je še na dan kongresa govoril, da misli, da bo Erjavc zmagal. Misliš, da utegne imeti tukaj zdaj Aleksandra Pivec kakšne težave pri komunikaciji s poslansko skupino? Vemo, da pred časom naj bi jih novačila, da bi skupaj z njo prestopil v LMŠ, pa ni bilo nekega velikega interesa za to. Ko sem bil jaz tam, sem dobil občutek v Desusu, da oni predvsem preberejo to, kar jim pripravijo strokovni sodelavci v poslanski skupini, kar je verjetno bilo v dogovoru z predsednikom stranke. Za glasovanje dobijo pač na listu napisano, kdaj morajo kaj pritisniti in to je bilo nekako njihovo delo. In tukaj bi pričakoval, da bo to podobno potekalo tudi tukaj naprej. Seveda se lahko kaj zalomi, to je zelo veliko odvisno od samega Erjavca, ne, morda se bo on vseeno odločil kaj mešati štrene v ozadju, čeprav po mojem si tudi vseeno tudi sam pač želi malenkost dopusta, tako da vsaj na začetku bojo verjetno čist normalno delovali. Je pa bolj kot, kaj je to vprašanje za vlado pomeni, kaj to pomeni za Slovenijo. Ne? Dejmo se vprašati, pa se pravimo spomniti, kaj pa je Karel Erjavec naredil v teh 15 letih, kar je bil v politiki oziroma je bil minister. Ne? Jaz se ne spomnim ene same poteze, razen da je pri vsakem povišanju pokojnine, pri vsakem sklepu vlade, pa je naj bil vezan na pokojnino ali ne, uspel povedati, da to dela v dobro upokojencev in da bo on pač poskrbel za upokojence. Ja, ne, podpisal je pogodbo s Patrio.
Ja, recimo, ne, v dobro upokojencev. Sporazum, ne, v ja, dobro upokojencev. Zafrkne nam je arbitražni sporazum. Tako da, reda, ne? Tako da jaz mislim, da je Slovenija nasplošno pridobila s tem, ko je pač odšel, ne, zdaj, ali pa pridobila s tem, da je pač na mesto njega prišla gospa Pivčeva, si pa ne bi upal še soditi. Ne. Definitivno ima pa Šarec zdaj mirnejše spanje, ja, glede tega. Ampak ona je prišla na čelo stranke, ne, Miren, kako bo je zdaj, vidim, da je že tak občutek imam, ki je Karl Erjavec mogoče presenetil s tem hitrim odstopom, to me najprej zanima, če te je presenetil, s tem, da je odstopil kot minister. In drugo vprašanje, kako bo je zdaj dobil njegovega naslednika. Vidim, da tu znajo biti kakšne težave, glede na to, da vlada praktično nima večine v parlamentu oziroma je mora vsakič na novo vzpostavljati. Ne? No, mene je seveda preseneto. Rjavca poznamo kot ljubitelja varnostnika avtomobilov in podobnega in da bi se on tako odpovedal čez noč tega, je sicer plemenito, ne? Ampak me je presenetil. Mogoče samo še en stavek pred tem, se bi vrnil na Marka. Ne? Jaz ne verjamem, ne, da se Karl Erjavec tako brez boja umika, ne, iz tega Desusa. Ne. Mogoče ne kot on, ne, ampak verjetno z nekim vplivom ali pa neke ljudi, na katere bi imel vpliv, pa pričakujem v, ne čez en mesec, dva, tri, ampak sigurno pri prvi krizi Desusovega rezultatov verjamem, da bo Karl Erjavec štartil na Pivčevo. Nekaj je verjetno v ozadju, pa vendarle. Zdaj, če grem na tvoje vprašanje, ja, moja ocena je, da bo premier Šarec imel z imenovanjem novega obrambnega ministra kar nekaj dela. No? Zdaj, koliko bo to težav, ne vem, bo imel pa kar nekaj dela. Ja, ampak ne pozabimo, ne? Lej, Šarcu v zadnjem času uspeva. Ne? Uspel je zbrati glasove za proračun, uspel je zbrati glasove za Mlinarjevo, uspel je na zadnje s Pivčevo, ne? Tako da Šarcu kar gre, je trenutno na neki zmagovalni poti, ne? Tako da jaz tukaj ne dvomim, da bo uspel kupiti še ustrezne glasove za novega obrambnega ministra. Tudi jaz ne, Marko, tudi jaz ne. Zdaj vprašanje, kaj se pa v zadju dogaja, kakšna je cena teh glasov, ne? Ne samo tist, kar se zdaj zadnje čase omenja Jelinčičevega cenika, ampak predvsem koalicijskih partnerjev, ne? Kakšna je cena potem takega dvigovanja rok. Ne? Ampak zakaj recimo, če se, si hotel še kaj reči, Marko? Mislim, lej, glede cene je še to, ne? Sej, kaj pa alternativa? Alternativa je, da se gre pa na volitve, ne? Česar je pa poslance ponavadi zelo strah. Ne? Ja, no, alternativa je lahko tudi desna vlada, ne? Ne samo volitve. Ne? Ja, sem težko s kom. Ne? Zdaj, če Desus bo pri sesan namarjena, potem verjetno težko. Ampak bomo še te v desni vladi še kasneje kakšno rekli. Zdaj, me najprej tole zanima, zakaj hudiča, ne? Če pa to resno sprašujem. Zdaj, izpraznjena je funkcija obrambnega ministra in vendarle imamo največjega vrhunskega strokovnjaka za varnost v kabinetu premijera na Gregorčičevi, kjer se očitno dolgočasi, sicer se ne bi ukvarjal s Telekomom, s Petrolom, z rušenjem koalicijskih partnerjev po medijih in tako naprej, doktorja Damira Črnčeca. A ni to idealna priložnost, da doktor Damir Črnčec prevzame obrambni resor in pokaže končno na svetlem, iz kakšnega testa je? No, bil bi lahko logična rešitev, ne, na strokovnost, ampak zdaj vprašanje, če si on tega želi. Verjetno je fotel, torej svetovalca za nacionalno varnost v kabinetu predsednika dost bolj manljiv, kot pa ministrstvo. Ideja je odlična, ne? Lahko ti pa povem uradno razlago, zakaj to ne more biti res. No, daj povej uradno razlago. Ja, razlaga je, da ta resor pripada Desusu in Črnc ni član Desusa. To ni hud nič problem. Ne, si lahko obrnejo, ne? Marko, ja, v slovenski politiki lej, to res uradno to zadošča, ne uradno, pa vsi vemo, zakaj se noče na plano. Se Damir Črnčec ni član nobene stranke, vse se lahko član v Desus. Mislim, lej, roko na srce, ko sem slišal, da gospa Pivčeva je isti letnik kot jaz, se nekako, jaz razmišljam o tem, da bi se včlanil v Desus. Ne? No, sej, to sem vaš že čas, ne? To sem vaj pozabil vprašati, ja, recimo stranko ljubiteljev piva nekako razumemo, da vodi nekdo, ki pije pivo, ne? Stranko mladih nekdo, ki je mlad, zdaj gospa je koliko, letnik 72, pa vod stranko upokojencev, kaj nam to sporoča? A so upokojenci v Sloveniji če dalje mlajši, ali v bistvu se pustijo voditi za nos tistim, ki v resnici niso upokojenci? Ne? Kako lahko nekdo, ki ima še ne vem, 20 let do penzije, skrbi za upokojence, recimo? Ali už, če smo malo cinični, bi rekli, da razmišljajo dolgoročno. Ne? Ja, ampak verjetno gre pri tej zadevi. Za prihodne rodove. Ja, verjetno gre pri tej zadevi povsem za
druga stvar in to je neka karierna, karierna priložnost. In kaj pa recimo, če bi, če že ne Damir Črnčič, zdaj si me potrl s to uradno razlago, Marko, ne? Mm-hmm. Bil razočaran, ker sem vendar le upal, da ga končno ga dobimo na ministerski funkciji. Ja, le jaz bi tudi bil zelo za. Pa da spet lahko hodi okrog v uniformi, ne? Ki mu boje zelo paše. Kaj pa, če bi Aleksandra Pivec recimo prevzela obrambo? Zdaj ona hitro napreduje, ne? Zdaj ima ministrica je že bila, zdaj na desu so verjetno še enega avta neudobla, dvom, da je bo Rjavc Šenko unga svojega prošeja, da bi se z njim vozila kot predsednica desusa. Na obramnem resorju so pa vendarle postavni varnostniki, pa lučke, pa tako naprej. Bi bilo to mamljivo za njo po vajnem. Ampak ta zadeva sploh ni izključena, ne? No, sej, zato bo jaz prošel. Saj začasno, ne? Ne, govorim dolgoročno, pustimo začasno. Ne, če bojo težave z iskanjem novega obramnega ministra, ja. Verjetan je po neki praksi, nepisanih pravilih, predsednica stranke, ki je dobila v koalicijskih pogajanjih ta resor, bo verjetno prevzela za 3-6 mesecev. Ja, sam je že rekla, da bo Marjan to prevzel, ne? Ja, začasno. Okay. A veš, analogijo poskušam potegniti za Lenko Bratušek. Ne? Če se spomnimo, Lenko Bratušek je tudi vsakič, ko je koga iskala za kako funkcijo, se je pogledala v zrcalo, našla sebe. Ne? A je možno, da bi Aleksandra Pivec si sposodila to zrcalo od Lenke Bratušek? Lahko se še ta stavk mogoče, ne? Ja, ampak a veš, tle gre za obrambo, tle niso upokojenci. Na zdravstvu, kjer je prevzela Bratuškova, se tiče tudi upokojencev. Ne? Tako ja, da, ampak veš kaj, imajo pa civilno zaščito, imajo vojaško godbo, ne? So partizanske proslave. Bodimo praktični, ne? Če bi ona šla na ministrstvo za obrambo, bi bilo treba njo potrditi, ne? Potem pa še novega ministrstva za ministra za kmetijstvo, ne? Kar pomeni dvojno ceno, ne? To je pa res. Kar pomeni dvojno ceno in to, lej, ne gre to tako. Lahko bi pa zamenila resorje, pa bi recimo kmetijstvo dobil. Bo vlada bankrotirala, veš. LMŠ bi dobil kmetijstvo in bi šel recimo Črnčec, ja, sej za njega vemo, da si tak ne ukvarja s tistim, za kar je uradno tam. No, ampak sej to Aleksandra vprašanje, če se gleda to, da dela 4 ure na teden, pa še to sam čez teden, za vikend pa druge stvari. Ampak, Aljuš, Marko, če smo pa čist praktični, ne, pa tako resno pomislimo, sej, a bo problem Desusu, ali pa ali bo problem v Desusu najti kandidata, ki mu boš ponudil, ne, varnostnike, avto, prevoze s helikopterjem, ne vem, vse je na NATO-vih, torej... Do zdaj so bili kar problemi, Mira, ne? Ok, ni bilo varnostnikov, to imaš prav, ampak za kohezijo smo mogli čez mejo, ne? Ja, na kohezijo treba nekaj več delati, ne? To ti dobro reči. Jaz se ne spomnim nobenega. V Desusu. Ja, ti ne veš, kdo je še član Desusu. Ne, Marko, pa sej, lahko je nov name, ne? Novo ime, ne? Sej. Kaj pa pomeni recimo ta odhod Karla Rjavca po vajenem mnenju za ta pač poslovna omrežja, ki so bila vezana na njega? Koliko razočaran je recimo po vajenem mnenju Janez Škrabec, koliko razočaran je recimo Gržina, ta slovensko-rusko vršičevska naveza, ne, okoli Kapelce? Bojo tle, kakšne spremembe pričakujete, da se bojo kakšni drugi ljudje začeli smukati zdaj okrog Desusa, kar se tiče kadrov pa denarja v gospodarstvu? Če lahko jaz. Ja. Jaz mislim, da za te fante ne bo težav, ker vendarle, oni so prilagodljivi, ukvarjajo se z biznisom in verjetno si bojo našli novega Karla Rjavca. Ne? Mm. Tako da ne vidim nekih težav za to pogojno rečeno v mreži. Mislim, vsak dober poslovnež verjetno poskrbi za to, da ima backup. Ne? Se pravi, če je dober, potem ni stavil samo na Rjavca, ampak je imel že prej poskrbljeno tudi druge možnosti, ki so. Mene tukaj bolj zanima, recimo, kaj bo s Triglavom, ne? Ker saj pri zavarovalnici Triglav je bil Desus vedno, vedno to nekako razumel, kot to je njihov, ne bom rekel plen, ampak kot to je njihova naložba in so bili vedno zelo, bom rekel, živčni, ko je imel kdorkoli načrte s tem, ne, vedno so se nekako zavzemali, da bi to šlo v nek sklad nekam, kjer bi oni imeli roko na tem, tako da tukaj morda bo prišlo do kake spremembe, sploh če gospa Pivčeva ni toliko spretna za temi zdajami, kot je bil gospod Rjavec. Ne. Ampak sej, če vaj prav razumem, vidi itak pravto, da bo ona na klic odmarjena, ne? Zdaj, bo klicu Marjan ali bo Črnčec sam prevezal, ne? Lej, videli bomo po prvih raziskavah javnega mnenja, kako se bo obrnilo Desusu, ne? Ampak če se ne bo obrnilo navzgor, če bo šlo bolj navzdol, pa morda bomo celo videli še epilog, da bo ta pač, da bo Desus končal v LMŠ-ju. Kako bo pa recimo po vajenem mnenju Alenka Bratušek zdaj prenašala to žensko konkurenco med predsedniki koalicijskih strank?
To je zanimivo vprašanje. Ne, da, ker, kot vidimo, po prvih ocenah očitno Aleksander Pivec nosi više pete, pa tudi krila večkrat kot Alenka Bratušek. Ja, ne, na novo se bo talale karte za kraljico upokojenskih src, to je dejstvo. No, to je pomemben spopad, verjetno, glede absolutno, na veliko volilno bazo. Absolutno. Kdo je po vajnem mnenju tu v prednosti, Alenka ali Aleksandra? Pa ne smemo pozabiti še na gospod Mlinarjevo, ne? Angelika tudi. Tako da sta dva proti ena, ne? Aha, ok, se pravi, no pa rečemo, ja. Se res pravi, pa da ne vem, kaj šteje v teh Batman borbah. Batman in Robin, Alenka pa Angelika proti Aleksandri. Kdo bo tu močnejši po vajnem mnenju? Marko. Ne bi. Ne spoznam se. Kaka deta sta to? Tu vama tri ženske naštejem, pa ne znata povedati, kira bo najbolj uspešna. Mislim. Ja, le, ampak ti sprašuješ, kako bojo upokojenci odreagirali. Ja, točno, vse, ne, gremo vsi proti tem letom. Mi da sva oba še mlada. Ja, no, ampak če se postavite vlogo upokojencev. Ja, le, Aljuš, če gremo po tej neki logiki, ne, si par mesecev nazaj sploh vedel, kdo je Pivčeva, si sploh vedel, da je v Desusu, si ne. Sploh vedel, ja no, ja, lej, tako. osvajala je trg, pogojno rečeno in... Lej, tudi Portugalci so premagali Francoze, se jih poslali domov, ne? Ravno to. So premagali Švede, pa so naleteli na mino. Jaz ne bi bil presenečen, če bi se Alenka Bratušek znašla v stiski ob prihodu Pivčeve. Jaz sem bolj računal, da računajo, pač, ko bo Rjav čel, ne, pač kakor bo že šel, da bi probala Alenki poriniti te upokojence, ker se mi zdi, da bi Alenka lažje jih celo, ne, prišla posebej v ta moška upokojenska srca od Rjavca, ampak zdaj je pa tu verjetno Aleksandra Pivec resna konkurenca. Tako, ta načrt se je definitivno sfižil, ne. Ja, to združitev s sabom zdaj verjetno ne bo, Desusa pa sabo. Zdaj, ampak lej, glede na zadnje menjave, ki se dogajajo, morda pa ima Šarec neke čist druge namene, morda pa on dela kak harem ali pa kaj takšnega, ne. Možno, ja. Morda bomo še spremenili celoten sistem in bomo pač šli v neke druge sisteme. Ok, ampak kaj bo zdaj počel po vajnem mnenju Karl Rjavc, ne? Zdaj, rekel je, da se umika tudi iz javnega življenja, ne vem, to pomeni, da ga nihče ne sme več nič vprašati, očitno že, ker ga nihče nič ni vprašal, ne, v teh nekaj dnevih strani pač dominantnih medijev. Kaj bo zdaj po vajnem mnenju počel? Do pokoja, do penzije mu še manjka par let. No, jaz mislim, da ravno s tem stavkom si je Karl Rjavec skupo mir, ne? Aha. In verjetno prvo bo, ne, glede na, da na... A bo dal zdaj cerado dol z tistega prošeja, ne? Ja, se bo upoznim voziti po Sloveniji, ali ne? Verjetno bo ta umaška zgodba, ali pa v tem umagu bo več ali manj ustvaril nek nov zalet, ne? In se potem, moja ocena je, da vrnil, ne v prvo vrsto, ampak vsekakor pa ne verjamem, da se je politično umaknil dokončno. Marko, je možno, da Rjavec zaprosi za hrvaško državljanstvo, pa tam nadaljuje politično kariero? Mislim, poznajo ga že, ne? Se pravi, tukaj je v prednosti. Po svoje, zakaj pa se ne bi že upokojil, ne? Se verjetno v teh letih dovolj navrčeval, da lahko pač še teh par let do uradne upokojitve sam plačuje nekak za penzijo, ne? A misliš, da je? Potem, ja, verjetno je, ne? Če si tak avto kupil, ne? Sej, dobro, pa je dal dar bi... avto. Ne bo zdaj avto šel prodajati, zato da ja, pa še vikrat si tudi kupil, veš. In pa ne nazadnje, zakaj mu pa manjka na morju, ne? Zdaj počasi bojo, če dalje daljši dnevi, če dalje toplejši dnevi. Pač... Koliko časa še zdaj dobiva na domestilo? A sploh dobiva? Ja, po moje, da je, ne? Če samo odstopi tudi. Ja, to ne vem. Šest mesecev mislim, da je. Po moje, da je, če ne najde službe, dobiva, ne? Lej, vsekakor, jaz mislim, da finančno je on kar lepo preskrbljen. Zna si prvoščati, tako kot sem rekel. Moja ocena je, da bo nabral si novih moči in z nekimi obrazi, na katerih ne bo podobe Karla Rjavca krenil v novo usvajanje. Ne, skrbi me tudi zaradi tega, ker me zanima, bomo še spremljali fotografije njegove hčerke Eve Rjavec v Saint-Tropezu pa po drugih egzotičnih krajih na Instagramu, ali se bo zdaj po vajnem mnenju to tudi malo stavilo, glede na to, da Ata ni več predsednik Desusa pa minister. Lej, za njo ne vem, ne, zdaj, a ono zgodbo za pralni stran so že rešili na hodniku? Tisto so, sem tisti druga hčerka in tam je zgubil, Karl. Lej, mogoče se bo pa vloga spremenila, ne, in bo Karl Rjavec znani oče influencerke Eve Rjavec, ne vem, zdaj bo obratno. Da bo z njo na teh fotografijah v svetu. Verjetno se bojo družini pomenili, si pomagali in neko rešitev bojo
Ker ta njen Narši. Življenjski stil, saj, kakor ga vidimo prek teh fotografij, je nakazval, da ima nekaj pod palcem. Verjetno sama tega ni zaslužila, to je moglo od Atija prideti, ali od kje, po vajnem mnenju. V teh influencerskih zgodbah pa nisem lih doma. Jaz se tudi ne spoznam na to, ampak verjeten z nekimi všečki na teh omrežjih pridejo tudi neki financeri. Ne? Tako da, ne vem, jaz mislim, da zatove denarnice ravno toliko pa ni šlo. No. A koliko je pa recimo po vajnem mnenju Karla Rjavci kaj dober z Zoranom Jankovićem? Dobil si, rekel? Koliko je dober si z Zoranom Jankovićem? Dober? Ja. Lahko bi bil Ljubljan, kakšno službo. Koalicijska partnerja sta bila neformalna. Ja, na volitve sta šla skrb. Ne? Ja. Tako da zdaj ne vem, lahko računa Marko po tvoje prezokijo na kakšno dobro službo, kaj pa jaz vem. Ljubljanska komunala ali pa kaj tazga. Prav hudega mu ne bo. Ne? Ja. Se je že samo gospa Pivčeva javno izjavila, ne? Da če bo Karel rabil pomoč, da mu bo ona pomagala. Oprosti, Marko, se lahko zdaj ustavimo tukaj za trenutek. Ja. Ne? Zdaj vajo pa res, prosim za vajno iskreno mene. Mislim, kako vidva komentirate to izjavo, ki je ovekovečil, ne, seveda mislim, spletni portal največje komercialne televizije je dal naslov. Karlo sem, če bo želel, pripravljena pomagati iskati službo. Mislim, kaj nam to pove to Aleksandri skandal, Pivec in v celem sistemu te oblasti, ki ga to je, imamo? To je res škandal, ne? Ta izjava je škandalozna izjava. Prvič je do njega žaljiva, ne? Halo, ja, mislim, ja. Drugič pa, a to bo zdaj njena prva naloga kot vodje Desusa, pa ministrice za kmetijstvo, da bo Karlo službo iskala? Ne, meni je izpadla, mislim, to je škandal, izpadla je, mislim, to resno govorim, izpadla je mogoče zrela celo za kakšno prijavo. Ker Brane Kralj, ko je podobno počel za Šolte, sam vemo, kako se je končalo. Spomni se Braneta Kralja. Ne? Tukaj gre za to, ne, da je njen prvi cilj bil po zmagi na volitvah, ne, da nekako je čim bolj prijazna do vseh, ne, da se čim več jim prikupi in pač so jo dobili nepripravljeno, je pač to izjavilo nekaj prijaznega v Karlu. Sorry, Marko, kako te po kongresu, ki ga je spremljala cela Slovenija, prvič v zgodovini kongres Desusa, do zdaj po moje ni nobenega živega zanimal, razen unih tam, ne? Pa še tam vprašanje, če so še vsi bili čist preživljaj, ko so bili na kongresu, zdaj pa po kongresu njo dobijo nepripravljeno. No, ampak to dokazuje, da je bila, torej, da ni bila pripravljena na predsedovanje. Torej, da bo postala nova predsednica, ker verjetno jo bi izverzerali, ne, da takih izjav ne, ne daje. Na to vprašanje ni bila pripravljena. Ne, veš. Sem prijazna, pač pa hotela izpad prijazna, ne spela. Iskati. Kako bo to po tvoje izgledalo, Marko? Bo poklicala na uradni list, pa bo vprašala, če ga vzamejo? Mene bolj zanima, kako je uspelo tam tist projekt zapelati, da je dobila bo neko denar, ki ga noče. Ne, očitno ima res sposobnosti. Ja, ponaredili so njen podpis, prav. Ne? Ja. In ji nakazali. Ja. In ona ima tukaj gnare, da sploh ni upazila, da ima še 35 jurjev gor, ki niso njeni. Ne? Ja. Dobro, zdaj vidim, da pač ni nam čisto jasno, kako mu bo pomagala iskati službo, ampak razumem pa vaju, da verjameta, da je bila iskrena, ko je rekla, da mu bo pomagala. Lej, nič nenavadnega za to vlado. A bo Rjavc sprejel to pomoč, po vajnem mnenju? Po mojem ne. Po mojem bo on kar sam za sebe poskrbel. Hvaležno odklon. Kot je, 15 let je skrbel predvsem za svojo službo, to mu je dobro ratovalo, ne? Jaz verjamem, da mu bo tudi za naprej uspelo. Če si ni v 15 letih ustvaril zaveznikov, ki bojo recimo v krizi, če je v krizi poskrbel za njega, potem je resnično pa slab politik, no? Enostavno spomnita se bivših politikov, predvsem te zadnje vlade SMC-ja, Križana Gora, vsi so, ne vem, od BTC-ja pa še kje drugje si našli službe po 4 letih. Kamoli Karel Rjavec, ki je na oblasti bil praktično 15 let. Evo, jaz mislim, da bo Karel poskrbel vsaj še za kakšno našo oddajo, da se bomo lahko v njem pogovarjali. Aleksandra Pivec sem pa prepričan, da bo vsaj še 2 sezone nam polnala prostor. Marko Pavlišič, Miran Videtič, najljubša hvala za vanje današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil operativno upokojenski 381. faktor na TV3. Gledajte nas uživo spet jutri, ko bomo gostili duhovnika Janeza Cerarja, spolnih zlorab. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.